Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, draga družba, prijatelji tedenske izdaje, lepo pozdravljeni še v eni tedenski izdaji. Upamo, da se imate prijetno, da ste zdravi, da skrbite zase, no mi pa smo že dobro zakorakali v mesec november, naj bo prijeten. Kako potekajo dela in druženje v raznih javnih inštitucijah, bomo preverili tudi danes. Mi gremo namreč v Muzej novejše zgodovine Celje. V Muzeju novejše zgodovine Celje oziroma iz Muzeja novejše zgodovine Celje je z nami Egon Horvat. Egon, dober večer. Dober večer, lepo pozdravljena. Si zdrav? Je ekipa v muzeju zdrava? Se pazite? Za enkrat kaže, da smo vsi zdravi, pazimo se seveda po predpisih, pa tudi seveda vsak osebno pazi na sebe in na druge, seveda. Tako. Delujete odgovorno tudi z namenom, da v tem trenutku muzej žal zapira svoja vrata, jih je že zaprl, kar pa ne pomeni, da ne delate, da ne snujete novih načrtov, ampak vendarle, pa dejva se, Egon, mogoče najprej spomniti, zdaj glede na to, da si prvič v novi sezoni v našem studiju. Kako je potekalo leto? Od začetka leta smo vas tako spremljali, si predstavljal, si vabil na vse dogodke, ki so bili odlično obiskani, kar pomeni, da delujete v pravi smeri. Poletje pa je bilo kakšno? Ja, torej, če pogledam samo poletje, samo po sebi je bilo zelo dobro obiskano. Predvsem so nas obiskovali domači obiskovalci, domači gostje in pa tudi iz tujine se je našel kak. Sicer pa moram reči, da do tam, do nekje do marca, je še vse odlično kazalo, vse je bilo v redu. Po tistem zaprtju smo pa seveda ostali sami muzejski delavci med štirimi stenami in opravljali v bistvu tisto delo, ki nam tudi pritiče, se pravi, ki ni toliko na očeh obiskovalcev in širši javnosti, se pravi, gre za čiste konzervacije, gre za inventarizacije, se pravi, vse tisto strokovno delo, ki ga sicer opravljamo in ni na očeh obiskovalcem, tako da delo nekako ni zamrlo, se pravi, tudi omenila si, da smo kovali načrte, kar je tudi res, se pravi, moramo izpeljati, moramo vse dogodke, smo želeli vse dogodke do konca leta in seveda smo že usmerjeni v naslednje leto, v leto 2021, ki je pa tudi programsko bogato, zanimivo. Tako da, če potegnem črto, se pravi, nekje do marca smo odlično delali tudi za obiskovalce, tudi za zunanje. Potem tista dva meseca zaprtja smo pa pravzaprav znotraj štiri šten delovali. Bi še pa na tem mestu izpostavil odprtje razstave iz gostujoče razstave iz avstrijskega Celovca in sicer Več kot barve, ki smo odprli tik pred zaprtjem marca za obiskovalce, kjer pa gre v bistvu za interaktivno razstavo v Otroškem muzeju, ki je pa bila tako, če smem reči, po maju odlično obiskana in tudi odlični vtisi obiskovalcev so bili. Potem pač smo še pa delali do 18. junija napolno tudi na tej razstavi, ko smo pa odprli novo razstavo in sicer razstavo za domovino z rokom naprej. Ta je bila tudi izjemno odmevna, ne? Tako, to je pa posebej odmevna, že otvoritev sama je bila zelo zanimiva, se je prav videlo, imeli smo veliko obiskovalcev, imeli smo gosta Zorana Predina, ki je z muzejskega balkona pravzaprav pozdravil pokoronsko odprtje, prvo naše pokoronsko odprtje in tudi glede na število obiskovalcev, ki so se zbrali pod balkonom, lahko rečemo, da je bil top dogodek, če smem tako povedati. Se pravi, to gre v razstavi, govori oziroma predstavlja srbsko-slovenske rok paralele. Ljudje, kateri obiskovalci so jo zagrabili vsemi rokami, vsemi silami, ko so jo prišli gledati, so bili zelo navdušeni in žal to razstavo zapiramo 15. tega meseca, se pravi, še par dni odprta, ampak tudi obenem nedostopna za obiskovalce. Imamo pa na naši spletni strani 360-stopinski posnetek, tako da vabljeni tisti, ki so zamudili to razstavo, si jo lahko ogledajo preko naše spletne strani. Tudi o tem, katere vsebine boste še ponujali preko spleta, zdaj verjetno boste nagovarjali obiskovalke, obiskovalce, naj se vam pridružijo tudi virtualno, pa ste po prvem valu tudi izpeljali oba gledališka abonmaja, a ne? Tako. Oba otroška gledališka abonmaja, tako na Hermanovem odru kot glasbene sobotnice smo izpeljali. Tam od maja do
konca junija, se pravi, smo nadomestne termine poiskali in izpeljali seveda z obema abonmajema letos nadaljujemo, kolikor se da, se pravi, te predstave, ki so odpadli in ki še bodo, bomo skušali nadomestiti v terminih, ki bodo nekoliko bolj prijazni za obiskovalce, se pravi, ko bomo zdaj odprl vrata tudi za obiskovalce. Sicer pa tudi odpadlo je nekaj sicer odlično obiskanih večerov v muzejski kavarni in tudi na tem področju delamo naprej, se pravi, si želimo tudi naprej in v bistvu izvesti te večere in nagovarjati ljudi, ker vsebine so zagotovo zanimive, so tudi dobro obiskani večeri. Tako da delamo pravzaprav v duhu, da se bo stanje slej ko prej izboljšalo. Tako je treba dejansko tudi delovati in misliti. Ste pa praznovali tudi 25 let edinega otroškega muzeja v Sloveniji, na katerega smo izjemno ponosni, Hermanov Brlog, a ne? Tako, Hermanov Brlog. Tako je, letos obeležujemo 25. obletnico in tudi v načrtu je bilo malo, kako bi rekel, pompoznejše praznovanje tega. Ampak nam je pravzaprav ta novi virus nam je prekrižal načrte in bomo vsekakor bomo skušali to izpeljati, obletnico to, ampak kot sem že prej dejal, ko bodo časi nekoliko bolj naklonjeni, tako da delamo tudi na tem. Ja. No, v maju ste imeli v fotogaleriji Pelikan, a ne, tudi marsikaj za pokazati? Fotoatelje in galerija Pelikan, se pravi, od lanskega leta celo fotohiša Pelikan, ko smo jo poimenovali, se pravi, celoten kompleks. V tem času tudi zdaj, v tem času lockdowna, v bistvu izkoriščamo tudi v bistvu priložnost, da se dela nadaljujejo. V bistvu gre za prenovo hiše, fotohiše Pelikan, kletni prostori se urejajo, pravkar se končuje, v bistvu prva faza urejanja in tudi v tem duhu, se pravi, v tej smeri tudi gradimo zdaj trenutno, ker je pač priložnost tudi za to, recimo, da se nekako prostori uredijo, da se naši načrti nadaljujemo in da v bistvu ne pauziramo, da ne čakamo. Tako, muzej vseeno živi, sicer vrata za obiskovalce so zaenkrat priprta, bom rekla, ne? Virtualno vas lahko vedno obiščemo. Me pa zanima, kako pa imate načrte za vnaprej? Tudi sam si povedal, da ste razmišljali o tem, da tuhtate. Kako bi se prilagodili situaciji na način, da bi obiskovalci pa končno lahko prišli nekako do vas tudi virtualno? No? Daj nam malo razloži, kako, katere dogodke, recimo poleg te razstave 360 stopinske, lahko gledamo na spletu. Kaj lahko na spletu in na ostalih socialnih omrežjih povezani z Muzejem novejše zgodovine Celje še najdemo? Vidimo, kako se lahko vam priključimo. Torej, ja, gremo v korak s časom, se pravi, smo se tudi mi prilagodili in smo veliko vsebin pravzaprav ponujemo preko spletne strani, muzejske spletne strani in Facebook ter Instagram. In na ta način tudi ljudi, obiskovalce, obveščamo in seznanjamo, da nismo čisto zaprti, da nismo pozabili na njih, se pravi, na naše osnovno poslanstvo, ne, se pravi, obiskovalcem predstavljati dediščino. Ne. In na ta način smo tudi začeli že od marca naprej nekako jih nagovarjamo, obiskovalce preko, kot se neko, socialnih omrežij, tako z nagradnimi igrami, kot predstavitvami raznih predmetov, dogodkov, ki so se dogajali, se pravi, tudi dodamo oziroma fotografsko gradivo, tudi kakšne posnetke, tako da vljudno vabimo obiskovalce, da obiščejo naše kanale, spletne kanale, socialna omrežja in pa, kot sem že omenil, 360 stopinske posnetke imamo na spletni strani, ki smo dali, na katerih lahko obiskovalci vidijo vse naše stalne razstave ter občasne razstave, ki se dogaja, tako da vljudno vabljeni tudi kulturnem izobraževanju na virtualni način. Od doma. Tako, od doma, seveda. Zdaj, kmalo bo tukaj december, verjetno imate tudi za najbolj vesel mesec v letu, pripravljeno marsikaj. Gre za obilo kulturnih decembra, praznujemo tudi pomembne kulturne mejnike. Tudi v Muzeju novejše zgodovine Celje je vedno bilo tako. Kako ste si letos zastavili veseli december? Ja, glede na razmere, v bistvu razmišljamo o tem seveda, pa želimo čim več zadev izpeljati. Je pa res, da v decembru, bodi si, če bo muzej odprt ali zaprt za obiskovalce, odpiramo novo razstavo, občasno razstavo o razglednicah in sicer Priljuba moja žena,
Čakam na Kolodvoru, Avtorice Brunice Golgranc Zakonšek. In v bistvu to bo decembrska zadnje odprtje razstave, se pravi še, kako bi rekel, zadnji kamenček v mozaiku, ki smo si ga zadali in potem seveda nadaljujemo v letu 2021. Težko je napovedati čase, kakšni bodo, so negotovi, ampak kot si omenil, trudite se. Kako pa imate za leto 2021? Verjamem, da smernice imate dobro postavljene, izvedba seveda je bolj na majevih tleh še trenutno, ampak tukaj potem pride tisti del službe, ko moraš najti tiste načine, kako priti do ljudi, kako izvajati še naprej svoje poslanstvo kljub omejitvam. Tako je. Torej, mi imamo po programu zadane načrte, ki jih moramo uresničiti, ki jih želimo uresničiti. In sicer že aprila prihaja v Otroški muzej nova avtorska razstava Olika in bonton, ki bo zamenjala trenutno razstavo Več kot barve. Potem v galerijskih prostorih načrtujemo medinstitucionalno razstavo Fotoaparat in vojna, to je nekje od sredine aprila. Potem pa od junija do septembra pripravljamo zgodbe iz JLA, pa v bistvu, če se že lahko ozrem več kot leto naprej, nekje okoli 3. decembra, ko smo se prej pogovarjali v decembru, pa občasna razstava 150 let turističnega društva Celje. Vsekakor imamo tudi še ostale dogodke, ki se pritičejo, kot smo že prej omenila, oba abonmaja otroška in pa želimo tudi večer v muzejski kavarni izpeljati in to si res srčno želimo, da bo doseglo svoj namen, svoj cilj, se pravi, da bodo prišli obiskovalci in da bo potekalo, kot je bilo pred temi časi, v katerih smo zdaj. Ja. Ampak deva, Egon, še enkrat povabiti na virtualna druženja, na vaše spletne strani, na Facebook, Instagram strani. Vse pa vsod ste, dobro ste se zasnovali tudi glede socialnih omrežij. Velja, da vas obiščemo tudi tam, torej. Absolutno. Vljudno vabljeni, seveda tudi vabljeni k komentiranju, k sodelovanju. Kot sem že omenil, imamo nagradne igre, ki so se zelo dobro prijele in zelo dober odziv. Lepimi nagradami, odličnimi nagradami, tako da seveda vabljeni vsi skupaj, da nas obiščete na naših omrežjih, na socialnih omrežjih in pa na muzejski spletni strani. Tako, kljub temu, da v tem trenutku ne moremo stopiti skozi muzejska vrata, pa lahko stopimo skozi virtualna vrata, tudi tam ste in vabite na nek obisko. Tako, ljudno vabljeni. Egon, hvala lepa za tale obisk, na katerem sva sicer povabila na nekatere stvari, a v rokah imajo škarje in platno trenutno drugi, kar pa ne pomeni, da muzej novejše zgodovine ni dostopen in velja torej se podružiti tudi v teh časih z vami. Mogoče si zdaj najdemo še več tistega časa, da malo pogledamo, pobrskamo, kaj se pri vas dogaja. Tako. Egon, hvala lepa, ostanite zdravi, celotna ekipa, ti pa kmalo spet pridi v naš studio, ko boš z veseljem povedal, da ste obrnili ključ na vratih v tisto drugo smer, s katero se bodo odprla. V redu? In široko odprli vrata, tako. Tako, hvala lepa, enako. Lepo bodi, srečno. Enako, hvala lepa. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Tukaj smo! Dobro, boljše, vse najboljše. City Center Celje. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa.
sestavimo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Tako, iz Muzeja novejše zgodovine Celje pa gremo na upravno enoto Celje. Tudi tokrat bo načelnik upravne enote Marjan Vrečko za vas odgovoril na nekaj vaših najpogosteje zastavljenih vprašanj upravni enoti. Zanima me, kako do statusa veterana. Bil sem v teritorialni obrambi Laško. Status vojnega veterana po zakonu o vojnih veteranih lahko pridobite pri krajevno pristojni upravni enoti. Vloga se nahaja na spletu ali jo dobite na upravni enoti. Predvidevamo, da ste bili v času agresije na Republiko Slovenijo leta 1991 upoklicani v teritorialno obrambo. V tem primeru vlogi priložite potrdilo o udeležbi Ministrstva za obrambo. Če tega potrdila nimate, ga bo upravna enota pridobila po uradni dolžnosti. Kakšni so možni načini plačevanja upravnih taks za upravno enoto Celje? Gotovinsko in negotovinsko s plačilnimi karticami, glede na 8. člen zakona o upravnih taksah. Kdaj je potrebno takšno obveznost plačati? Ob vložitvi vloge ali kasneje ob uročitvi ustrezne odločbe oziroma potrdila? Takso je potrebno plačati takrat, ko nastane taksna obveznost, če zakon o upravnih taksah ne določa drugače. Predlagamo, da natančno vsebino preberete v členih od 10 do 20 zakona o upravnih taksah. Koliko je potrebno plačati za izdajo zemljiško-knjižnih izpiskov? Taksa za izdajo izpiska iz zemljiške knjige znaša 3,20 evra. Toliko, draga naša družba tedenske izdaje. V imenu ekipe vam seveda želim, da ostanete zdravi, da pazite nase in seveda, da se čim prej vrnemo v tiste normalne tirnice, ki pa jih zdaj že kar dosti pogrešamo. Lepo se imejte, absolutno pa bodite z nami tudi prihodnjo sredo. Nasvidenje.